Poglejte, pri ukinjenih registrskih računih na klirinško-depotni družbi naj izpostavim, je še vedno preko 70.000 delničarjev, ki pravzaprav iz naslova svojih delnic nimajo nikakršnega donosa. Mi smo se s tem vprašanjem recimo srečali pri zadnjem dogajanju o prevzemu družbe Gorenje strani Hisensa, torej kitajske družbe, ki je Gorenje prevzela in potem tudi delničarje iztisnila po ceni 12 evrov. Preko €500,000 bi prejeli tisti delničarji, ki so ostali na registrskih računih, kar pomeni, da je za njih ta denar pravzaprav izgubljen, oziroma za nekatere od njih smo tudi z neposrednimi dopisi še zagotovili, da so te odpravnine in ta sredstva dobili v neki meri, za vse ostale pa bo seveda potrebno v nadalje poseči po bolj kompliciranih postopkih, ki jih v nekaterih primerih sicer tudi že peljemo, ampak vendarle, ko sva morda nazaj pri vašem izhodiščnem vprašanju družbe Goričane, da zdaj je tisti trenutek, pravzaprav je zdaj že skrajni čas, zaradi tega, ker bi registrski računi pravzaprav že davno morali biti ukinjeni, pa je zakonodajalec iskal ustrezno rešitev. V sferi odločevalcev oziroma politični sferi so se dogajali dogodki, turbulence, ki seveda niso pripeljali do realizacije tega, do ustreznih zakonskih rešitev, kot so že bile predvidene s tem v zvezi, ampak vsa razmišljanja pravzaprav grejo žal v smer ponovnega podržavljanja. Z drugimi besedami, zakaj rečem žal? Zaradi tega, ker bo to seveda za imetnike pomenilo to dejstvo, da so izgubili svoje naložbe in da je to na nek način pravzaprav obraten proces od tistega, ki smo mu bili priča v začetku 90-ih let, ko je šlo za proces lastninjenja, za proces privatizacije preko certifikatov in pridobivanja deležev v družbah. Torej, zdaj se ta krog na nek način sklepa in v združenju smo se na to temeljito pripravili. Naš program Delniška opora omogoča pravzaprav res najbolj racionalno rešitev teh vprašanj za te manjšinske delničarje, da dejansko od svojih delnic, ki jih pogosto obravnavajo finančni posredniki kot nič vredne, jih celo odslavljajo te delničarje, ni res. Mi smo v marsikaterem primeru uspeli za delnice, ki so bile deklarirane kot nič vredne, dobiti celo 4-kratnik, v enem primeru celo 7-kratnik vrednosti enega centa, ki je bila tista minimalna vrednost, po kateri pravzaprav trgovanja niti ni bilo, in so s tem v zvezi seveda prišli delničarji dejansko do omembe vrednih donosov, ne glede na to, da so vrsto let bili prepričani, da so njihove delnice, njihovi vrednostni papirji praktično nič vredni in da se jim jih sploh ne splača truditi prodati, ker so jih pogosto preplašili potem tudi že pri borznih družbah, da odpiranje trgovalnega računa, da letna ležarina, da transakcije in tako naprej predstavljajo stroške, ki dejansko presegajo njihovo vrednost. Da, to je v marsikaterem primeru lahko res, ampak v programu delniške opore temu ni tako. Tukaj so stroški dejansko minimizirani in iz tega naslova seveda lahko dosegamo tudi rezultate. Če jih omenim samo zelo na hitro, preko 400.000 evrov smo v letošnjem letu dosegli za delničarje iz naslova takšnih skupnih prodaj delnic in preko 2200 delničarjev je bilo v takšne postopke vključenih. Mi smo prepričani, da bomo pri tem uspešni tudi v prihodnje. V teku imamo kar nekaj tovrstnih postopkov, prizadevanj in pogajanj. Na drugi strani pa nas žalosti to, da smo pri zakonodajalcu, tako pri Ministrstvu za finance in vladi, kakor tudi v državnem zboru, pogosto deležni nerazumevanja oziroma sprejemanja zakonov, ki destimulirajo in grejo pravzaprav v obratno smer kot v to, da bi ti ljudje dobili vsaj iz svoje naložbe tisto, kar jim pripada, kar je moč dobiti, ne pa da bi se seveda še dodatno metali kot lahek plen finančni industriji in posrednikom. Torej, če prav razumem, ta apel v tem trenutku ni namenjen samo tistim malim delničarjem tovarne Goričane, ampak tudi vsem tistim, ki so še nekako pustili svoje delnice na tem, sedaj že lahko rečemo, skoraj da pozabljenem računu. Prav tako.
Da. Ta apel je namenjen vsem tem, še enkrat, preko 70 tisoč je še vedno teh delničarjev v Republiki Sloveniji, ki imajo svoje delnice na ukinjenih registrskih računih. V primeru delniške opore jih lahko prenesejo brezplačno na odvetniški fiduciarni račun, ki je rešitev drugačna kot trgovalni račun pri borzno-posredniški družbi. Ne nazadnje tudi tisti, ki so na takšnih dragih računih, lahko svoje vrednostne papirje prenesejo k delniški opori v ta okvir in seveda stroški s tem v zvezi še enkrat zagotavljam. Mi smo ob ustanovitvi septembra leta 2016 obljubili, da ne bomo zviševali stroškov oziroma nadomestil v okviru programa delniške opore in tega smo se do zdaj držali in se bomo tudi vnaprej. Naj povem, ravno danes smo objavili nova splošna pravila, s katerimi smo se morali prilagoditi zakonu o trgu finančnih instrumentov, ki je stopil v veljavo v soboto 15. decembra in iz tega naslova navkljub vsemu, navkljub, če se milo izrazim, nagajanju strani tako finančne industrije kot zakonodajalca v smislu uzakonjanja še bolj oteženih okoliščin, bomo ohranili iste pogoje, iste stroške. Z drugimi besedami, če poenostavim, recimo imetništvo eno leto v okviru delniške opore je nadomestilo 9 evrov in to je pravzaprav tudi ves strošek, ki ga imetnik s tem ima. V tem okviru pa je seveda deležen tako zastopanja, kar se tiče skupščin delniških družb, morebitnih postopkov, ki jih peljemo, prizadevanj za skupne prodaje, kakor tudi dividend, ki jih sicer ne bi dobil, kakor tudi izplačil ali recimo odpravnine in podobnega, ki jih sicer ti delničarji ne bi dobili, kar pomeni, da ta sredstva vendarle za njih pridejo in se jim lahko tudi izplačajo, ko to sami želijo. Mi s tem v zvezi vodimo natančne evidence. V teh dobrih 2 letih lahko z veseljem izrazim zadovoljstvo, da se je program delniške opore res izkazal kot učinkovit. S tem namenom smo ga tudi ustanovili in pri njem bomo vztrajali. Navkljub temu, da smo bili recimo po zadnjih spremembah zakona o trgu finančnih instrumentov, ko smo protestirali proti nekaterim predlogom, rešitvam, predlaganim strani Ministrstva za finance, pravzaprav odslovljeni na precej problematičen način. Skratka, ko smo dobili uradno obvestilo iz ministrstva, da tisti, ki jim ni všeč ureditev v Republiki Sloveniji, si pa naj račune odprejo v tujini. Veste, mi smo upali, da so ti časi daleč za nami, ko so nas pošiljali kam drugam in v tujino, ne vem, v Graz ali v Filadelfijo in podobno, da naj si pač v tem primeru ljudje račune odprejo druge, če se želijo izogniti absolutno neracionalnim, pretiranim stroškom, ki so povezani z imetništvom vrednostnih papirjev, da se ne vračava še enkrat k vsem razlogom in vprašanjem, zakaj bi bilo smiselno kapitalski trg v Republiki Sloveniji razvijati, podpirati, stimulirati in kakšne vse dobre blagodejne učinke ima to generalno za gospodarstvo, kakor tudi za ljudi in gospodinjstva. Mi pa se tukaj iz pravzaprav zelo čudnih razlogov in momentov vredemo popolnoma drugače kot na drugi strani recimo tisti svet, po katerem se želimo zgledovati ali katerega del želimo biti. Glede na to, da kot Vseslovensko združenje malih delničarjev imate v naši občini že eno dobro zgodbo za sabo, kako se je potem v končni fazi razpletla? No, če govorite o iztisnitvi manjšinskih delničarjev iz družbe Kolor, strani takrat glavnega delničarja, torej družbe Helios, nas veseli, da smo bili tudi v tem primeru uspešni, tako kot v preko 30 primerih iztisnitev. Pravzaprav združenje pozorno spremlja iztisnitve v Republiki Sloveniji, že od samega začetka in vzpostavitve tega instituta z našo zakonodajo. Morda se boste spomnili, prvi takšen primer je bil primer Aktive Invest, torej družbe Aktive, kjer je bilo 70 tisoč ljudi v tistem času iztisnenih. Tako da ves ta čas pravzaprav
ne samo spremljamo, ampak tudi peljemo postopke v vseh primerih, kjer ugotovimo, da je razkorak med ponujeno, izplačano denarno odpravnino in pa tistim, kar ugotovimo, ocenimo strokovnimi sodelavci, da bi bila poštena denarna odpravnina, prevelik in da upravičuje postopke. Tako da praktično v vseh primerih, preko 30 jih je, smo uspeli doseči dodatne denarne odpravnine. Bodisi v neposrednih pogajanjih z glavnim večinskim delničarjem, bodisi v sodnem postopku, ki so bili pripeljani do samega konca, do odločitve sodišča na različnih ravneh. V primeru družbe Kolor je seveda tudi bilo doseženo, da je bila izplačana dodatna denarna odpravnina. Žal je takrat prišlo do precej nesramnega izigravanja strani takratnega glavnega delničarja in njegovega vodstva v družbi Helios. Namreč vsi delničarji, ki so se vključili v postopke preko združenja, teh pa je bilo preko 2000. Odziv je bil izjemen v primeru družbe Kolor, so to dodatno denarno odpravnino tudi dobili, ker so jo dobili nakazano preko združenja, preko odvetnika, ki smo ga mi angažirali, neposredno delničarjem. Medtem ko ostali delničarji niti niso bili o tem obveščeni, da bi jim karkoli pripadalo. Namreč ta postopek iztisnitve je bil pripeljan do tiste točke, kjer so bili vsi iztisnjeni delničarji, tudi tisti, ki se niso vključili vanj preko nas, upravičeni do dodatne denarne odpravnine. V vseh postopkih temu ni tako. Tam, kjer se mi dogovorimo v pogajanjih z družbo, za tisti segment delničarjev, ki nam da pooblastila, ki jih zastopamo, je lahko seveda to dogovor zgolj za tiste delničarje, ki so s tem v zvezi formalno postopek tudi sprožili. V primeru družbe Kolor je bilo drugače, ker se je postopek tako dolgo peljal tudi na sodišču skozi vse faze, da je bil imenovan tudi skupni zastopnik za vse ostale. A vendar je bilo ravnanje strani glavnega delničarja družbe Helios takrat do te mere nefer, da so ostali delničarji s tem v zvezi ostali neinformirani. Jasno je bilo, da ne nameravajo teh sredstev, ki bi jih morali nameniti za dodatne denarne odpravnine in jim jo izplačati. Takrat mimogrede je bila izplačevalec še družba sama, torej izdajatelj oziroma glavni delničar v tem primeru, neposredno delničarjem, glede na podatke, ki so jih imeli. V tem času so se namreč ta pravila spremenila in zdaj ta izplačila potekajo preko klirinško-depotne družbe in preko njihovih članov, torej borzno-posredniških družb ali bank. Ravno zato tisti, ki so na ukinjenih registrskih računih, teh sredstev ne dobijo. No, v teh primerih pa teh sredstev seveda niso dobili delničarji, ker niso vedeli, da bi jim moral glavni delničar ta sredstva nakazati. V združenju smo, ne bom rekel k sreči, na to smo bili pozorni, smo to zaznali, ugotovili in smo potem tudi ostale delničarje, navkljub temu, da se niso vključili, ne samo na lastne stroške o tem obvestili, pač pa jih tudi pozvali, da v smislu same izterjave teh sredstev, ki jih je glavni delničar bil dolžan, lahko še vedno pooblastijo združenje, da jih bomo za njih zagotovili in pridobili, in temu je bilo tudi tako. Tako da smo mi v nadaljevanju tega postopka pravzaprav še tudi za precej delničarjev, ki se niso že skozi sam postopek preveritve primernosti denarne odpravnine vključili v naša prizadevanja, potem naknadno, ko smo že dosegli to, za njih izposlovali oziroma po pooblastilu pridobili tisto odpravnino, do katere so bili upravičeni tudi v nadaljevanju. Je pa res, da moram reči, da nas je pri tako recimo ugledni družbi, ki ne nazadnje ni imela finančnih težav in podobno, takšno ravnanje zelo čudilo, da so se praktično na vsak način trudili izogniti temu, kar je bilo potem potrjeno tudi preko sodišča, ko so že poslužili praktično vseh pravnih sredstev za to. No, ko smo že ravno pri vprašanju Kolorja, družbe Helios, ki je potem tudi seveda inkorporirala Kolor in pa prodaje, vi veste, da smo bili tudi na ravni Heliosa ponovno deležni teh istih postopkov in da se je pokazalo, da so bila opozorila, ki smo jih takrat v teh prodajnih postopkih naslavljali
na prodajalce več kot upravičena. Torej, že v 2 letih se je pokazalo, da takratni kupec Ring pravzaprav namenil precej nizko kupnino, namreč ko je sam bil prodajalec, torej ko je v precej kratkem času, zatem ko je prevzel Helios, pridobil kupnino v večkratniku tiste vrednosti in kupnine, za katero je takrat družbo prodal. Tako da to je še en moment in še ena od tistih zgodb, kjer se pokaže, da so prodajalci, ki v imenu Republike Slovenije in vseh državljanov te postopke peljejo, ali na eni strani neusposobljeni za izvedbo takšnih poslov in prodaj, ali pa imajo na drugi strani drugačne motive. Sploh spričo opozoril, ki so bila že takrat s tem v zvezi naslavljena, in v združenju bi želeli, zato ne nazadnje na nek način tudi ponovno opozarjamo ob tej priložnosti na to zgodbo in takratno dogajanje, ker imamo kar nekaj teh procesov v Republiki Sloveniji tudi danes, v tem času v teku, ko se prodajajo podjetja, ko pravzaprav gre za sredstva vseh državljanov, za sredstva vseh davkoplačevalcev, ne nazadnje za perspektivo te skupnosti, v kateri živimo, da je potrebno te postopke peljati odgovorno, da če se že prodaja, potem se naj prodaja pod takšnimi pogoji, ki bodo prinesli kar se da visok donos in na drugi strani zagotovili ustrezno perspektivo družbi, predvsem v smislu tega, da bo ostala svojim sedežem v Republiki Sloveniji in iz tega naslova zagotavljala delovna mesta, zagotavljala seveda plače in vse tisto, kar je potrebno iz tega naslova za poganjanje slovenskega gospodarstva, tudi skozi davek in davščine in obdavčitve, ne nazadnje na ravni samega podjetja in na ravni seveda zaposlenih in seveda v tem smislu potrošnikov. In na drugi strani tisto, kar je seveda pri tem ključno, naj vendar že tisti, ki so odgovorni za več kot evidentno zgrešene posle, prodaje, kjer je prišlo do oškodovanj, na ustrezen način odgovarjajo sami osebno ad personam z lastnimi sredstvi. In edino v takšnem primeru se bodo stvari v našem prostoru spremenile, dokler te odgovornosti, osebne odgovornosti za tiste, ki oškodujejo in preko slej lahko domnevajo, imajo za to neke motive, ali pa tudi, če gre za nesposobnost, da iz tega naslova seveda obrnemo in dosežemo drugačne prakse v Republiki Sloveniji. To je edina popotnica za perspektivo za prihodnost. V nasprotnem primeru seveda nam v globaliziranem svetu, v kontekstu dogajanj že samo v evropski soseščini še toliko slabše kaže. In skrajni čas bi bil, da odločevalci, ne nazadnje tudi ljudje, pravzaprav vsi, ki smo kot davkoplačevalci, kot državljani, ne nazadnje tudi volivci, smo odgovorni za to, da na tovrstne prakse, ki so problematične, opozarjamo in da si prizadevamo za to, da se uveljavijo drugačne, tiste seveda, ki bojo pripeljale do boljših razmer za celotno skupnost, za vse nas, ne, za slehernika. Zakaj ste se odločili pozvati male delničarje, papirnice Goričane v tem trenutku? Je to tisti pravi trenutek, ko rečete, ja, dovolj je, recimo, in ne bomo čakali na leto 2022, zato da bomo prišli do prvih dividend? Gotovo, čas je pravi in preudarno smo se odločili, da povabimo delničarje v tako delničarski sporazum, kot tudi v delniško oporo. Kar zadeva pravega časa v ta namen, je seveda pogojen s spremembami na kapitalskem finančnem trgu in pravili. Gre za spremembe ponovne zakona o trgu finančnih instrumentov, gre za prakso, ki je iz tega naslova že v prejšnjih spremembah bila vzpostavljena, da enostavno postaja imetništvo vrednostnih papirjev strošek, za marsikoga od malih delničarjev prevelik strošek, da bi delnice imel zgolj v imetništvu, pa hkrati za njih ne prejemal tudi donosa. Na letni ravni so stroški povezani z borznoposredniškimi družbami in bankami, takšni, da za marsikoga od manjšinskih delničarjev to ni več racionalno, ukolikor seveda ni to vezano na donos. Družba Goričane je imela samo v lanskem letu
preko 5 milijonov evrov dobička. Zato smo predlagali z nasprotnim predlogom, da se dobršen del tega dobička, dobre 3 milijone evrov oziroma 7 evrov na delnico bruto tudi razdeli. Brez nadaljnega bi manjšinskim delničarjem to pokrilo vsaj stroške, ki jih z imetništvom imajo. Ker je direktor in tudi večinski lastnik, gospod Stegu, na sami skupščini pojasnil na moje izrecno vprašanje, da dividend ni za pričakovati, vsaj ne do leta 2022, je to moment, zaradi katerega smo se dodatno po razmisleku odločili, da zahtevamo izstop iz družbe pod pogoji, ki pomenijo seveda pošteno odpravnino za delničarje, ki bi želeli za svojo naložbo prejeti ustrezno plačilo oziroma odpravnino. To je postopek, ki ga predvideva Zakon o gospodarskih družbah. Mi smo ga sprožili kot združenje, kot delničar, tudi v imenu delničarjev vključenih v delniško oporo in povabili ostale delničarje, da se temu pridružijo. Naslednja dejstva, ki so s tem v zvezi brez nadaljnega relevantna, so, da je družba ponudila, se na to odzvala, na našo zahtevo 15 evrov na delnico, kar smo po temeljiti preučitvi tudi sporočili družbi, se zahvalili za ponudbo, da je ta po oceni strokovnih sodelavcev združenja prenizka. Prenizka glede na dejstvo, da je samo v lanskem letu bil bilančni dobiček 11,5 evrov na delnico, torej samo v lanskem letu, in na drugi strani, da je knjigovodska vrednost delnice praktično 60 evrov. V tem smislu se nam zdi primerno in smo tudi podali apel večinskemu lastniku in hkrati direktorju, torej gospodu Steguju, ki preko tudi dveh družb pravzaprav 97% obvladuje družbo Goričane, da pristopi k pogovorom in da skušamo najti rešitev, ki ne bi pomenila nadaljnih sodnih postopkov v smislu na eni strani dolgotrajnosti, na drugi strani po nepotrebnem stroškov in seveda tudi iz tega naslova pravzaprav po nepotrebnem obremenjevanju tako družbe kot tudi manjšinskih delničarjev z postopki, ki jih sicer na tej strani vodimo za njih v združenju, ampak vendarle utegnejo biti ti postopki seveda neprijetni, še posebej za družbo in pa za večinske lastnike, v smislu tega, da smo prepričani, da v takem sodnem postopku, ki so poleg navedenega seveda tudi dragi, namreč v takšnem primeru mora največji delničar založiti stroške za pošteno cenitev. In v tem primeru seveda je že to tisti moment, ki brez nadaljnega gre v smer vsaj naše želje po iskanju konstruktivne rešitve in možnosti stopa delničarjev po pošteni ceni, za katero, kot rečeno, smo prepričani, da krepko presega ponujenih 15 evrov na delnico. Drug moment, ki je še kako pomemben, tudi v primeru družbe Goričane, je dejstvo, da je veliko število delničarjev še vedno na tako imenovanih ukinjenih registrskih računih pri klirinško-depotni družbi. To pomeni, da tudi v primeru izplačila dividend le teh ti delničarji ne bi dobili, ampak bi ostali pri klirinško-depotni družbi in bili kasneje vrnjeni sami družbi izdajatelju. Na drugi strani tudi v primeru odpravnine ali kakršnega koli drugega donosa na samo delnico iz naslova imetništva ne bi bili upravičenci do česarkoli. Zato so ti delničarji prejeli povabilo ne v delničarski sporazum pri združenju in v postopke, ki jih peljemo mi popolnoma brezplačno in smo pravzaprav nagrajeni edino v primeru, da dosežemo dodatno karkoli k temu, kar je že bilo ponujeno. Pa tudi to, kar je bilo ponujeno, pravzaprav bi bilo sicer verjetno za posameznega delničarja nedosegljivo, pač pa v sklopu delniške opore ponujamo tudi brezplačen prenos njihovih delnic iz teh ukinjenih registrskih računov na odvetniški fiduciarni račun, kar za njih ne predstavlja nikakršnih dodatnih stroškov in v bistvu najbolj racionalno rešitev. Torej sam prenos je brezplačen, za razliko recimo od prenosa k borznoposredniški družbi ali banki, kjer je potrebno odpreti trgovalni račun, je strošek pri združenju v okviru programa delniške opore
zgolj 9 evrov na letni ravni za ohranjanje imetništva delnice in ne nazadnje za vse, kar iz tega izhaja. Predvsem pa so te delnice seveda potem predmet naših prizadevanj za skupno prodajo, za dosego največje možne cene ali v primeru postopkov seveda so po avtomatizmu ti delničarji vključeni v postopke, ki jih peljemo, popolnoma brezplačno, kakor tudi seveda zastopanje na skupščini in podobno. Tako da je delniška opora prav gotovo najboljša, v bistvu edina racionalna rešitev za delničarje, za imetnike vrednostnih papirjev, ki brez nadaljnega niso brez vrednosti, ampak so v primeru stroškov povezanih z finančnimi posredniki žal previsoki, v primeru delniške opore, ki smo jo vzpostavili ravno zato in s tem namenom, pa se pokaže, da marsikdo za svoje vrednostne papirje lahko dobi neprimerno boljši donos, kot bi ga dobil sicer, oziroma vsaj iz njih dobi karkoli namesto nič, ker je treba vedeti, da bi ti ukinjeni registrski računi že začetkom leta 2017 glede na zakon pravzaprav morali biti dokončno ukinjeni in te delnice prenesene na sodni depozit z, kot kaže, novimi spremembami zakona o nematerializiranih vrednostnih papirjih, pa bi naj te delnice šle na demografski sklad oziroma na kapitalsko družbo, kar pomeni, da bojo na nek način podržavljene in zopet imetniki od njih ne bodo imeli neposredno nič. Tisti, ki pa so v takšnem primeru, kot povedano že prej, odprli trgovalne račune, pa prav tako, vsaj kar se tiče delnic Goričane, ne morejo pričakovati kakšnega donosa in to zopet za njih predstavlja neracionalni strošek v tem pravzaprav času, kot napovedano, vsaj do naslednjih 4 let in po tej plati seveda zopet edina racionalna rešitev, da pristopijo, se vključijo v postopke, ki smo jih v združenju že sprožili in naj pri tem dodam, da seveda nikakor ni to edini postopek, mi smo številne tovrstne postopke že uspešno zaključili in marsikaterega v tem času tudi peljemo, predvsem iz razloga, da so žal pogoji na slovenskem kapitalskem trgu do te mere spremenjeni, da za številne, skoraj bi rekel večino manjšinskih delničarjev predstavljajo večji strošek kot pa donos iz njihovih vrednostnih papirjev. Zato ponujamo možnost, da se jih po čim boljši ceni, po optimalnimi pogoji iz njih dosežejo donos, proda ali iztrži odpravnino. Nekako ste rekli, seveda pričakujete več kot 15 evrov na delnico, kot je bilo sedaj ponujeno. Imate kakšno tisto vrednost, pod katero ne greste? No, vsekakor. Poglejte, v združenju imamo v tem in številnih drugih primerih, kjer gre tako za iztisnitve kot za zahteve za izstop manjšinskih delničarjev, oblikovano strokovno ekipo, ki seveda opravi včasih preliminarne, pogosto pa zelo poglobljene, tudi z dodatnimi eksperti, tudi sodno zapriseženimi cenilci na tem področju, ocene in na podlagi njih seveda potekajo pogajanja. Neprimerno bi bilo v tem momentu, ko pogajanja z glavnim največjim delničarjem niti niso še stekla, o možnosti, niti pravzaprav v tem momentu nimamo odziva na našo pobudo, na naš apel, da k takšnim pogovorom pristopimo, da bi zdaj kakorkoli obelodanjal pogajalske okvire. Lahko pa zagotovim, da imamo zelo trdne argumente, ki jih bomo predstavili v pogajanjih in iz tega naslova seveda tudi momente, ki ne nazadnje na strani večinskega lastnika, največjega delničarja, tudi pomenijo racionalizacijo. Vi morate vedeti, da ne nazadnje obstoj delniške družbe v pogojih, ko en sam delničar, tako kot v tem primeru, obvladuje 97% celotne družbe, ko je vseh delničarjev v družbi, vključno z največjimi delničarji 108 v tem trenutku, da je večina teh delničarjev na ukinjenih registrskih računih in jih že v prihodnjem letu, pravzaprav jih že ne bi bilo več, ampak že v kratkem jih prav gotovo ne bo več, takoj ko bo implementiran nov zakon o nematerializiranih vrednostnih papirjih. Pričakujemo, da bo to kmalu v prihodnjem letu, da v takšnih okvirih seveda
tudi za samo družbo in za večinske lastnike ni več racionalno vzdrževati delniške družbe, kajti to je povezano z številnimi stroški in z številnimi nenazadnje postopki, ki so povezani na kapitalski trg, od vprašanj seveda borze do vprašanj poročanja, do samih skupščin delniških družb, nenazadnje agencije za trg vrednostnih papirjev in vseh tistih momentov, ki predstavljajo dodatne stroške in seveda dodatni angažma zaposlenih v družbah v takih primerih. Na drugi strani, žal pri delničarjih seveda podobno postaja v številnih, kar se nas tiče žal, preštevilnih primerih, tako da tudi njihovo imetništvo nima več posebnega smisla, kajti postaja obremenjeno z velikimi stroški in nenazadnje vprašanje, kdaj, če sploh, bodo iz naslova te naložbe te stroške upravičili oziroma od svoje naložbe karkoli dobili. Zato si v združenju proaktivno prizadevamo, da bi v tej fazi, torej v neke vrste, pogosto je govora o tretjem valu privatizacije in podobno, za manjšinske delničarje dosegli tisto največ, kar je možno. Pri tem smo proaktivni. Eno takšnih postopkov je seveda tudi zahteva za izstop iz družbe, iskanje in pogajanje poštene, torej čim višje cene za izstop iz delničarjev in na drugi strani, kot rečeno, tudi predstavitev večinskim lastnikom v tem primeru, da je za njih nenazadnje iz tega naslova možno tudi racionalizirati njihovo siceršnjo poslovanje in se usmeriti v njihov osnovni posel, ne pa se ukvarjati z obstojem delniške družbe v primerih, ko je več kot očitno tudi z vidika druge zakonodaje, da je pravzaprav žal v Republiki Sloveniji kapitalski trg na nek način nezaželen, da se prisotnost na njem, predvsem z vidika malih delničarjev, individualnih investitorjev, nenazadnje sredstev, ki jih imajo pravzaprav gospodinjstva na bančnih računih, ki že postajajo prav tako tudi strošek v tem času, že v prihodnem letu se napoveduje v marsikateri od bank, da pravzaprav bodo depoziti na bančnem računu prinašali negativni donos, torej bodo obremenjeni kot strošek, ne pa pozitivno obrestovani. V vseh teh primerih bi seveda pričakovali, da bi kapitalski trg bil tisto, kjer bi lahko bili državljani v prvi vrsti deležni ustreznih donosov in nenazadnje možnosti, da tudi varčujejo za primere izobraževanja svojih potomcev, za primere zdravstvenih situacij, nenazadnje za starost in podobno, da bi tukaj bili deležni stimulacij. Žal moramo reči, da pri tem v zadnjih letih razumevanja na ravni zakonodajalca in pripravljavca zakonodaje, v prvi vrsti finančnega ministrstva in vlade, žal ni. Navkljub temu, da je to ena od prioritet Evropske unije, Evropske komisije, skratka pritegniti sredstva gospodinjstev in jih usmeriti v funkcioniranje gospodarstva. V združenju seveda to z velikim obžalovanjem ne samo spremljamo, tudi podajamo konstruktivne predloge sprememb zakonodaje na tem področju, stimulacije, žal smo praviloma deležni korakov v obratno smer, torej v smer destimulacije vlagateljev za prisotnost na kapitalskem trgu in s tem nenazadnje tudi, kar se tiče družb, ki bi iz tega naslova namesto dolžniškega kapitala, namesto zadolževanja, iskanja kreditov pri bankah, lahko na ta način pridobivala sredstva za svoj razvoj, za vzpostavitev, za nove projekte in podobno, na ta način pravzaprav dosegali sinergijske učinke na obeh ravneh, tako v sferi gospodarstva, kot v smislu samih gospodinjstev, ki bi na ta način seveda imela boljši donos za svoje prihranke. Zadnja ocena, recimo, da je takšnih prihrankov preko 20 milijard evrov v Republiki Sloveniji, lahko si predstavljate, kakšno razcvet gospodarstva bi recimo polovica takšnih sredstev lahko pomenila na kapitalskem trgu, v gospodarstvu in podobno. Tako da to so vse tisti momenti in tudi naša prizadevanja, konkretno, če se vrnemo na vprašanje enega od takšnih primerov družbe Goričane, je usmerjeno v to, da bi vendarle na eni strani skušali zakonodajalca
pripravljavce zakonodaje, slovenske oblasti, tudi z primerjavami iz tujine. Poglejte druga okolja, ki uspešno na ta način razvijajo svojo ekonomijo, ne nazadnje posegajo tudi v kapitalski in ekonomsko sfero v Republiki Sloveniji iz naslova teh sredstev, če ne govoriva samo o gospodinstvih in njihovih prihrankih, lahko govoriva ne nazadnje tudi o recimo sredstvih, ki so v pokojninskih družbah na razpolago, ki pravzaprav na slovenskem kapitalskem trgu niso prisotne. In tukaj je seveda ključen moment zaupanje, tukaj je ključen moment stabilna zakonodaja, ki stimulira vlaganja in vlagatelje. Žal je vse to pri nas odsotno, mi bi si želeli imeti pri tem sogovornika in z našimi konstruktivnimi predlogi, z analizami in izkušnjami od kolegov v drugih okoljih Evropske unije. Sami veste, da smo aktivni član Evropske federacije investitorjev in pri drugih kolegih seveda imamo precej tovrstnih zgledov, ki jih lahko na zelo ustrezen, učinkovit način ponudimo seveda tudi v našem prostoru, tudi našim odločevalcem. Bi si želeli pri tem seveda sogovornika, ki bi imel več razumevanja za tako pomembno vprašanje, če se že včasih žal zdi, da se nad vprašanjem malih delničarjev zlahka zamahne z roko. Tukaj ne gre zgolj za to vprašanje, gre za vprašanje kapitalskega trga in funkcioniranje slovenskega gospodarstva kot takega nasploh. Zdaj pa malo za šalo, malo za res. Ste mali delničar, v kolikih primerih? Jaz sem mali delničar prav gotovo v več kot 100 slovenskih družbah, pravzaprav v večini. In iz tega naslova seveda zame veljajo podobni pogoji kot za kogarkoli drugega. To vprašanje niti ni za šalo, ampak je zelo resno vprašanje, tako da, če me sprašujete o tem, vam povem, da se v vseh primerih, ki se jih združenje loteva, tudi sam kot mali delničar priključim postopkom, ki jih združenje pelje pod enakimi pogoji, kot jih ponujamo vsem drugim delničarjem. In še enkrat bi ob tem seveda apeliral na delničarje, jih povabil na imetnike, da se seznanijo z našimi prizadevanji, da si ogledajo ne nazadnje, kaj vse je bilo v zadnjih 14 letih od ustanovitve združenja uspešno postorjenega. Seveda nismo z vsem zadovoljni in smo pogosto frustrirani. Eno takšnih vprašanj je sigurno razlastitve v slovenskih bankah. Ravno jutri mineva 5 let od tega, ko so bile te razlastitve pravzaprav zrealizirane. To je še vedno pravzaprav prizadevanje, postopki, ki jih peljemo na vseh ravneh. Ne omenjam, da smo do zdaj samo za sodne takse v postopkih, ki jih sprožamo v imenu malih delničarjev, plačali več kot 50 000 evrov, samo za sodne takse, pa so zdaj ti postopki ustavljeni. Tako da navkljub temu, da nas marsikateri primer seveda ne navdaja z radostjo in veseljem, lahko zagotovim in izrazim tudi zadovoljstvo, da v marsikaterem primeru pa smo bili uspešni in da brez prizadevanja v tej smeri seveda ne gre, tako da mi bomo s tem nadaljevali, tako v našem prostoru kot v podpori kolegov v mednarodnem kontekstu, in prepričan sem, da tako kot recimo pri popolnoma pionirsko zastavljenem programu delniške opore, skupnih prodaj delničarjev, vprašanjih iztisnitve in podobno, da bomo na tem področju tudi v bodoče še uspeli dosegati dobre rezultate in ne nazadnje si upam trditi, da bomo tudi pri vprašanju recimo največjega ropa stoletja, kot smo ga upravičeno poimenovali, torej te presanacije slovenskih bank, kjer je šlo pravzaprav za več kot 5 milijard in od tega več kot polovico prav gotovo neopravičeno namenjenih v to presanacijo, kot danes že kažejo številni strokovni zaključki in izsledki, da bomo tudi pri tem primeru prekoslej dosegli epilog in da bo ta epilog šel v prid vlagateljem, ker poglejte, to, da smo pa vselej v Sloveniji nek unikum v evropskem kontekstu, če je povsod prišlo do poravnav,
in to v okoljih, v državah, ki so bile v precej manj zavidljivem stanju kot v Republiki Sloveniji, takrat naš bančni sistem, pa ne omenim samo recimo Grčijo, Portugalsko, ne nazadnje Irsko, poglejte Italijo še vedno, da je povsod prišlo do poravnav, ne nazadnje slovenski davkoplačevalci smo dajali garancije za vlagatelje v Grčiji, ki so že bili poravnani v grških primerih bank, za katere bi rekli seveda, da so se popolnoma pobile. Torej, mi smo dajali naša sredstva za grške vlagatelje za poravnavo, medtem ko pri nas odločevalci še vedno nočejo praktično slišati o tem, da bi pristopili k kakršnikoli poravnavi za več kot evidentno, že dokazano, ne nazadnje, poglejte, tudi ko je recimo aktualno vprašanje novega guvernerja Banke Slovenije, v obravnavi. Vi veste, da smo bili mi pri prejšnjem krogu proaktivni pri tem vprašanju. Tudi naslovili vprašanje na kandidate za guvernerja. Tokrat smo rekli, da se bomo glede na očitno pač žal iskanje tudi političnih prevlade in konotacij v tem kontekstu vzdržali. Ampak, ko je bil pa predlog strani predsednika države podan in ko je neposredno zatem kandidat za guvernerja dr. Vasle izjavil in se na nek način skušal ograditi, da bi bilo v zvezi z sanacijo bank in kakorkoli že kaj znanega in to vse dajati v pogojnik, da so to stvari, ki se morajo šele izkazati, pa vendarle ne gre mimo tega, da na to ne bi upozorili, da je konec koncev že marsikatera od institucij pristojnih za ta vprašanja prišla do ugotovitev, prišla do uradnih s tem v zvezi poročil in zapisov in da se tukaj ne kaže sprenevedati tako, da je bolje dati jasen signal, pristopiti k reševanju tega, ker to se nam bo tako kot druge zadeve škodljivo opletalo še dolgo, toliko dolgo in vse bolj, dokler tega vprašanja ne bomo razrešili in vse večje breme seveda to prinaša na vseh ravneh.